Radio Centro Rosaria. Morții na zvezi. Alo? Dobar večer! Cier! Željudim pri telefonu. Ja, pozdravljeni. Kličem za erotičku masažu. Kaj vas zanima? Prijatelju bi rad podario masažu za rojstni dan. Mi je predlago en kolega, ki je že bio pri vas in se domov vrno flekast. Ja, Ziher je bil na tej body to body masaži. Body to body? Ja. Kaj to pomeni? Mora on prito oblečen u body? Ne. Ker ni body za nilsko konja. Oj, oj, oj. Kaj pa bo on moral počet? A mora dihat na glas? Ne. Ne rabi nič se pretvarjati pa dihat na glas ali pa na tiho ali pa kakorkoli. Ker glejte, on je otrok z vasi. Seljačina. Ja. Če bo masažerki kaj govoro, bojo to zihar živalske stvari. Če bo reko mačkica, bo imel problem. Dobenga. Bo hudo, če reče prasička. Nič ne bo. Očka? Govorenje je čist prosto poprešerno, kaj hoče govoriti, lahko govori. Dobro. Samo imamo pa še en problem. Bo masažerki hudo, če bi masirala z gas maskom? Zakaj pa bi z gas maskom? Glejte, ne mu tega poveda. Ampak on bi na mesto usne vodice moral grgrat vece račku. Takih smrdljivih ljudi pa ne sprejemamo. Glavno, kar ste mi povedali, meni zveni okusno. Jaz predlagam, da preden kupim konju darilo, pridem jaz dekustirat. Pa da vidim, če bom happy na koncu. Ja, boste happy, seveda. Ker če ne bom več happy, ne bom več delo na Radio Center. Na Radio Center ste, pa mene kličete. Ja. No, fajn se mi je, za lahko noč.